Naša zgodba se ne začne na ekranu. Začne se z nami. Vsak od nas prinaša nekaj posebnega. Naš pogum, naša strast, naša ustvarjalnost, naše spoštovanje drug do drugega in okolja. S kolesom se začnemo službo voziti maja, pa nekje do oktobra. Ali pa celo leto! ProPlus je prva medijska hiša v Sloveniji, ki se je pridružila svetovnemu programu Albert. Kar pomeni, da se pri produciranju različnih televizijskih šovov držimo zelenih smernic. Skozi dobrodelne projekte in partnerstva vračamo naši skupnosti. Predvsem pa nas brigajo zadovoljni zaposleni. To je naša vizija, naša kultura. To